has it very much. Kaj si naročila? Želim čaj z mleka. V tem mleku je noter, sam. Po čaji pa ni glih, ne. Kaj pravi? Zadnja kava na Korziki. Je bila že zadnjič. Zdaj sem hodila čaj, pa je že tu zadnja kava. Če ni to celo kakao spet. No, probaj prvi požerek. Da pa ne znajo kave.